Ministrstvo za izobraževanje in Mestna občina Ljubljana sta podpisali pismo o nameri, ki predvideva izselitev srednje šole za oblikovanje in fotografijo do 1. septembra 2022 iz prostorov v Križankah, kjer domujejo že več kot 70 let. Center glavnega mesta ne more in ne sme biti namenjen zgolj tržišču, trgovanju, zabavi in turizmu. Interes kapitala ne more in ne sme biti postavljen pred kulturo in kulturno dediščino mesta, pred javni interes in javno dobrobit skupnosti ter vseh prebivalk in prebivalcev. V peticiji Križanke niso na prodaj, ki jo je do danes podpisalo skoraj 7000 ljudi, so učitelji in učiteljice zahtevali ohranitev šole, v sodelovanju z njimi in sindikatom pa smo v Levici pripravili sklic nujne seje odbora za kulturo in odbora za izobraževanje, na kateri bomo zahtevali, da vlada Križank ne proda in da prepreči izselitev srednje šole za oblikovanje in fotografijo in zagotovi pogoje, da šola ostane v Križankah.